gospodin z nami, ker je rekel, ker smo zbrani na njegovem imenu, je tudi on tukaj, sedaj z nami, ko pravi Božja beseda. In bo med nami delal svojo službo reševanja, duhovnega dvigovanja, poučevanja, umirjanja in blagoslova, da nam bo srečanje z njim, to verujemo in se veselimo na tej poti skozi življenje z njim, ko nas blagoslavlja in nas dviguje in poučuje. Slava Jezusu, ki nas ljubi, ki je za nas se žrtvoval, ki nam daje svojo kri in svoje telo,
svojo ljubezen. Vsakemu izmed nas pravi, ti si moj, jaz sem te odkupil, odplačal tvoj dolg, te postavil med Božje sinove, med Božje svete može, med Božje svete žene. Ti si moja, zate sem umrl in zate premagal zlo. Poličujemo Gospoda in se mu zahvaljujemo. Zapri oči, reči eno hvalo za hvalo Jezusu, sedečem na desnici očetovej. Eno za hvalo, vsaj en hvala, ki je resničen, ki je iz globine srca, ki je tvoja hvaležnost. On je v tvojem srcu. Hvala ti, Jezus, za tvojo roko, za tvoje prebodeno srce. Hvala ti, Jezus, si prišel v moje življenje. Hvala ti, Jezus, za tvojo plemenitost. Gospodu, dvigni roke, daj mu čast, reči, slava tebi, Bog, slava tvoji besedi, slava tvojemu pismu, daj mu na glas, reči, na glas, reči, hvala ti, verujem, častim te. Malo bolj na glas, tako ženska, tako doma v kuhni, ko je mož,
zraven, isto. Kar na glas, znači Bog. Wow, moja molitva je to original, ni obrazec. Moja originalna molitva, Gospod, pred teboj, usliši me. Tukaj te potrebujemo, potrebujem in verujem. In tvoje maziljenje, Gospod, naj pade na vse nas, kakor si obljubil, dal vam bom duha, mojega duha, svetega duha, ogen z nebes, da boste živeli, da boste imeli življenje, naj pade ogen zdaj v imenu Jezusa. Naj pade ogen duha svetega zdaj v imenu Jezusa, na vse nas. Duh prerokov, duh apostolov, duh Božje Matere Marije na nas, v imenu Jezusa Kristusa. Da te bomo znali ljubiti in slaviti. Reci, hočem nadnaravno doživetje. Hočem svetega duha. Hočem več Boga. Več Boga. Več tebe, Gospod. Več tvoje ljubezni, Gospod. Več tvojega spoznanja, Gospod. Več tvojega veselja, Gospod. Več modrosti. Amen. Yeah.